Za učinkovit gospodarski razvoj so potrebne dobre prometne povezave. Tega se je v drugi polovici 19. stoletja zavedala tudi kranjska industrijska družba. Pri izbiri lokacije za postavitev nove železarne se je odločila za Jesenice, ki so od leta 1870 že imele železniško progo in z njo zvezo s Trbižem, Beljakom in Ljubljano. Leta 1906 so Jesenice dobile še direktno povezavo z Beljakom skozi Karavanški predor in po bohinjski progi še zvezo z Gorico in Trstom, najpomembnejšim pristaniščem Avstro-Ogrske monarhije. Železarna je že v času gradnje dobila normalno tirno povezavo z jeseniško železniško postajo. Obrate pa je povezala z ozkotirno progo. Po njej so sprva premike vršili s pomočjo bencinske lokomotive. Leta 1907 so kupili prvo parno lokomotivo. Dobila je oznako O1. Izdelana je bila v tovarni lokomotiv Kraus & Company v Linzu. Najpomembnejšo povezavo med jeseniško jeklarno in valjarnami na Javorniku so elektrificirali že leta 1906. Ozkotirni promet je bil dokončno ukinjen leta 1988. Največ lokomotiv nekdanje železarne hrani Gornjesavski muzej Jesenice. V svoji zbirki ima tudi vagon s plavžarsko ponovco. Z njo so grodel vozili iz plavža v jeklarno.